Beletrina v živo. Pozdravljen, Aleš Štegar. Vesna, čau. Ja, čau. Jaz zdaj iščem besede, kako bi ujela vsaj en drobec tega, ne, kar počneš. Pesnik najbolj prevajani, kar ti mnogi zavidamo. Ne. Več kot 500 nastopov branj, pričevanj. Več kot 50 držav, v katerih so te nekako sprejeli. Ravno kar je šel tvoj roman v nemščini, Neverland. Medtem ko tukaj... Neverland. Kaj sem jaz rekla? Neverland. Ja. Vedno to rečem. A res? Ja, nekaj nenavadnega. Me nikogaršna zemlja. Mogoče to never end. Mogoče, nikoli, ja. Mogoče, nikoli aha, prek dokončno. Tega povratna zanka vedno, na, ja, na Balkan. Ja, ker vedno imam ta lapsus. To pa res never end. In zdaj, tukaj pa ne bom naredila lapsusa, je pa že išla nova knjiga v slovenščini. Knjiga kratkih zgodb, kjer te še skoraj da nismo spoznali. Kaj so to novele? Kaj so to? Pa verjetno so res, po mojem, najbližje bi bilo... Najbližja označba bi bila novela, zato ker je, ker kratke, ja, zgodbe, kratke zgodbe, običajno ali pa short story, vseeno so bolj kompaktne, v enem dihu izpisane. Tu pa gre za, za reze, ne? Vseeno, za načine, kako neko zgodbo izjemno skomprimirano, koliko se le da povedati, ampak jaz ne vem, kako si ti brala celo zgodbo, ja, ampak jaz sem jo brala kot začetek nedokončanega romana in po prvi zgodbi Evropa sem upala, da me čaka roman. Kaj ti Katja, ne, ki skrbi med drugim ne samo za fabulo, celo tudi za Beletrino v živo, mi je to poslala brez kakršnega koli uvoda in jaz sem se spustila v to snov, uh-huh, brez kakršnega koli uvoda in predznanja. In moram reči, da mi je bilo žal, da se je prva zgodba Evropa, ki se začne v bistvu nekaj na Norveškem, ne? Uh-huh. In potem reminiscentno prihaja v Istanbul in nam razkriva eno zelo grozljivo zgodbo, pretresljivo zgodbo. Jaz sem upala, da je ta prvoosebni pripovedovalec enkrat mogoče tudi en delček Aleša Štegra, ki si ga želimo zares spoznati, ne? In da bo to se nadaljevalo v roman. In podobno je bilo skoraj pri vsaki zgodbi, ne? Mislim, nisi prva, ki to reče. Recimo, ena od teh zgodb je bila objavljena v literaturi Ikar in je bilo tudi vprašanje, a je to odlomek iz romana, je to zgodba, ker imajo seveda, te zgodbe imajo potencial nekega nadaljevanja v sebi, nosijo klico nadaljevanja. Mogoče ne čisto vse. Prometej mogoče še najmanj, ampak so... zavestno pisane na ta način, da imajo neko, mogoče celo romanesno res strukturo, ki pa je izjemno kondenzirana. To pomeni, če bi imeli material, ki bi ga se dalo razširiti na obseg recimo nekega romana 200 strani, je tu skrčen na 20 strani. In to je bilo nek način tudi ta nek ustvarjalen princip, ki je vodo od zgodbe do zgodbe. Jaz vseeno, kot si omenil še pred tem pogovorom, vseeno sem nekaj časa delala na televiziji, tako da vseeno nekako želim dati temu pogovoru strukturo. Namreč naslov te nenavadne knjige je Bogovi se nam smejijo in zgodbe, 6 zgodb oziroma 6 novel, kakorkoli že imenujemo, mogoče je to spet nov žanr v tem svetu razdrobljenem, ne, novem, je tako ali tako to nekaj običajnega pravzaprav. Si jim dal naslov tem zgodbam po mitoloških junakih oziroma po junakih iz mitologije. Ne. Prva je Evropa, druga je Prometej, v katerem greš v zgodbo, kar me je zelo presenetilo, v zgodbo, kot sam zapišeš po sledeh Mehmedalije Aliča, rudarja, ki je odkril Barbarin rov, o katerem je pisal že moj kolega Boštjan Videmšek in Hana Slak, sta napisala to zgodbo. Pa me zanima, kako to, da si se drznil iti v Prometeju pravzaprav še enkrat, ne, glede na to, da imamo to zgodbo že napisal, na drug način, skozi drugega junaka, ne, če sem prav razumela,
v to pretresljivo zgodbo naše polpretekle zgodovine, kot se reče? So zgodbe, ki nas seveda v nek način obsedajo, ki te ne spustijo. In tudi zgodba Mehmedalija Aliča je bila taka zame. Ne toliko način, ker je pri njem gre res za to boleče pričevanje. Enkratno pričevanje, nek način metafora smrti človeštva v 20. stoletju na evropskih tleh je ta njegova zgodba. Seveda, ko pišeš, ne opisuješ zgodbe ali pa ne opisujem zgodbe, ki sem jo prebral ali pa spoznal, ampak sem od nje inspiriran. In kar je sploh zanimivo, so ta križišča, ki se med pisanjem ustvarijo in ki peljejo proč od te zgodbe, ki peljejo v neko čisto svojo logiko in ki iščejo permanentno tudi neki čist svoj izraz. Se pravi, da se mi je zdelo etično zelo jasno povedati, odkot sem črpal nek prvi impuls, ampak hkrati pa vseeno je treba povedati, da gre tu za bistveno bolj mogoče kafkajeskno zapisano zgodbo, ki poskuša mogoče bolj neko alegorijo tega, kar se je ne zgolj Barbara Monroe, ampak marsikje v Evropi dogajalo spostaviti, kot pa zdaj še enkrat povedati to zgodbo. Koliko je na to vplivalo tudi to, da je tvoja soproga Maja Štegar kot doktorica antropologije tudi sodelovala, mislim, da tudi v Srebrenici oziroma na teh grobiščih in raziskovala. Takrat se spomnim, da si bil tudi sam skozi njeno na nek način pretresenost, ne? Tudi sam. Seveda, jaz od Maje dobivam ogromno nekih impulzov, tudi neki narativi. Mislim, gre dostkrat tudi za dost tehnične stvari, ki jih mogoče normalni smrtniki nimamo pred očmi, kako recimo potekajo izkopavanja, forenzična izkopavanja, recimo v nekih množičnih grobiščih, etc. To so seveda neke teme, ki me spremljajo zato, ker sva skupaj, ker seveda to deliva. In to je močen impuls. Čeprav, kaj bi temu rekel? Zdaj, če bomo šla tudi zgodbe do zgodbe, mogoče potem vedno bolj skozi knjigo postaja jasno, da meni ne gre za nek realizem. Ne? Neverendo je to očitno, da mi ne gre za nek realizem, čeprav tam govorim recimo o vojnah na Balkanu. Tudi v odpusti. Tudi v odpusti ne gre za nek realizem. V bistvu bi rekel, da sem v tem smislu nekdo, ki jemlje neko realistično fabulo, ki gre predvsem za psihološko ozadje, pa za čim bolj verodostojno opisovanje detajlov kot izhodišče. In potem me zanima, kako daleč in kam vse lahko pridemo tam. Mene zanima v bistvu v tem smislu, me ne zanima napisati še en roman o neke stvari, o nekem predmetu ali pa o neki temi, kjer je potem zelo jasno definirati ciljno občinstvo, pa kupce, pa publiko, pa reči, aha, še ena knjiga o tem. Ne, mene zanima v bistvu inovacija v smislu literature. V smislu logike, do katere mere lahko sledim nekim logika, ki so imanentne temi, ampak hkrati tudi na nek način, mogoče moji raziskavi pisanja, sledenju tega, kako tema v bistvu formo generira in tudi priklicuje na nek način nek zelo drugačen, alternativen pristop k stvari, kjer pač enostavno možeš biti drzen. Kdo te navdihuje, Aleš? Mene res zanima, ko te gledamo tukaj pač eno poosebljene popolnosti, ne? To je vzajemno, vešna se izdelujeva. Poeta, pisatelja, urednika, soavtorja festivalov in soustanovitelja festivalov kot so Fabula in Dnevi poezije in vina in predvsem izjemnega menedžera, kot pravijo, ki se celo ne prizadeva samo zase, ampak tudi za prevode kakšnih drugih slovenskih pisateljic in pisateljev in pesnikov in piscev. To mislim, da pride tako, automatično, ko se odločiš, da
slediš vsebinam, pa da narediš vse, kar je potrebno, zato da bi neke vsebine živeli. Ne glede na to, ali jih sam produciraš, ali kdo drug počne. Pač delaš zato, ker dejansko te nekaj prepriča in to podpiraš. In če to delaš konsekventno, skozi 25 let, logično, da prideš do nekih točk. A imaš iskreno strast do tega, da bi, tako kot je Tomaž Šalamon zapisal v svojem prvem verzu zbirke Poker, da bi nas prepoznali, da bi naredil naše pleme prepoznavno tudi na to sem imel verjetno na začetku. Zdaj pa mislim, da je že prepoznavno, že precej prepoznavno, pa ne vedno po dobrih. Ja, mislim, da ne vedno ravno po dobrih plateh. In da je ta narativ, da smo mi pač nek skriti kotiček Evrope pod radarjem vseh pač preživel. Da bomo tudi Slovenci kot narod na tej mednarodnem kontekstu morali odrasti, kar pomeni, da se ne bomo zgolj slepo navduševali, zgražali, predvsem pa ne zgolj posnemali tega, kar vidimo zunaj in prinesemo, ampak dejansko se bolj radikalno posvečali nekemu preizpraševanju neke specifike nas. In to je tisto, kar ti iščeš skozi to literaturo, ker jaz te želim vseeno vprašati, se oproščam, ker moramo malo tudi takole, ne? Ja, predvsem tole. Jaz sem znala potem, da prekinjam, pa moram. Ja, ker si želimo vseeno vedeti, kdo je bil tvoj navdih, ne? Tomaž Šalamon je to enkrat, ko se ga prej omenila, zelo dobro formuliral, ker je potem začel naštevati od antike naprej vse te vse stotine navdihov, ki jih je imel. Seveda pri različnih knjigah, pri različnih temah so neke navdihe. Čeprav v same srži, tam, kjer je nek meni samemu, nerazumljiv vzgib, zakaj zdaj nekaj gre v to smer, ne v drugo, zakaj se nekaj na ta način zgodi. Pa se zgodi vse na zelo, temu rekel, še vedno nedolžne ravne. Nekaj se zgodi, ampak potem je potrebna neka zavestna drža in zavestna predanost, tudi riskirati v literaturi, ne zgolj iti po znanih poteh. In se mi zdi, za to dostikrat gre in to je tisto, kar mogoče ločuje tiste, ki delajo umetnost, od tistih, ki so dobri poustvarjalci, kar je tudi, mislim, vsega spoštovanja vredno početje. Ampak vseeno, mislim, da tudi bralci so zelo se na nek način delijo na tiste, ki želijo še enkrat prebrati knjigo, ki so jo že prebrali, stokrat in na tiste, ki dejansko želijo neke druge horizonte odkrivati. In v vseh rečeh je tako. Je v glasbi, je v teatru, je likovni umetnosti. Enostavno, tudi če ne znamo včasih obesediti, mi intuitivno čutimo, da se dogaja nek novom. Nekaj, kar na tak način mi prej nismo poznali. Si zaznal neko, pač v pesniki čutite eter, zrak, zeitgeist, ne? In a si zaznal, da obstaja ob vsej grozi, ki jo doživljamo, ne? Se verjetno so se to sprašvali pesniki v vseh stoletjih, pravzaprav, da ob tej grozi, hkrati pa razdrobljenosti s temi novimi tehnologijami, da obstaja potreba po mitologiji, ne, po nečem, kar je vseeno fantastično, hkrati pa prepleteno s krutoralnostjo, ker to zaznavam v tvojih zgodbah. Čim bolj razpada naš svet, čim bolj se fragmentira, tem večja je na nek način potreba po organizaciji. To je čisto enostavno. Mi rabimo narative, mi rabimo nek način oblike mišljenja, ki nam organizirajo realnost, ki nam jo vse do neke mere znajo ne pojasniti, to je preveč veliko potezno, ampak vse usmisliti za nek hip. No. In seveda, za pri meni je to pač so motivi iz grške mitologije, ki imajo zelo dolg historijat, ki so seveda po eni strani zelo priročni, po drugi strani pa so seveda tudi nevarni. Nevarni zakaj? Zato, ker so bili znotraj sodobne literature toliko krat uporabljeni. Obstaja cel kup. Orfej in Euridika. Mislim, do te mere toliko krat vedno znova interpretiran na najrazličnejših področjih. In Joyce se najhitreje spomnimo. Ja, seveda. Ne, ampak veš, in tu se mi je zdelo
To je dejansko nekaj, kar se je odprlo. Prva zgodba je bila Ikar in tam sem res imel... Aha, prva, ki zgodba, je zdaj v, bistvu, v knjigi uvrščena zadnja. In je v bistvu najbolj, bom rekla, zapisana s poetičnim jezikom in najbolj abstraktna, ne, se mi zdi. Ja. Najdlje gre v tem mogočem največja invencija preseka med liričnostjo pa med nekim naracijo. Mogoče sem zdaj, da bodo približno vedelo, o čem govoriva, ne? Ikarus, jaz si predstavljam, da tudi vsa ta potovanja, prej sem kar delno na pamet rekla, da si že v več kot 50 državah na nek način ali bil preveden, ali gostoval, ali so te, ne, prepoznali in tako naprej. In ti nenehno potuješ, sreča, da smo to ujeli za te pol ure. Tam se mi zdi, kot da si v tem Ikarusu združil vse te vplive, v vseh zgodbah, ampak v Ikarusu pa sploh vse te vplive, zgodbe iz Indije, kjer si postavljal piramido, iz Kitajske, kjer si, mislim, kot da je ta otok, ne, Mehika, kjer si pisal na kraju zapisano, kot da je ta otok, ki ga opisuješ, ta otok smeti, ne, in groze in razčlovečenja, kot da je ta otok povsod po svetu, kjer si pač ga ti z neko senzibilnostjo očitno začutil. Ne? Kaj je zate pravzaprav res ta otok? Kje si ga najglobje začutil? Je bilo to v Mehiki? Je bilo to v Indiji? Ne gre se za neko konkretno lokacijo, ker to si zelo precizno... Hočem predalčka, da bomo vedeli... Ja, ne, si zelo precizno si to začutila, v bistvu, kar se nam je seveda z globalizacijo zgodilo, je, da vse povsod srečamo isto, ne? Ampak ne srečamo zgolj na nivoju turistične ponudbe, pa kulinarike ali pa pač nekih oblik zabave, ampak predvsem tudi te negativne strani naše samomorilske civilizacije srečujemo vse posod. Vse posod srečuješ nek način. Če želiš videti, lahko greš na Samos, pa se pretvarjaš, da tam... Ja, seveda. Lahko govoriš kamorkoli. Vse posod pa boš potem, če želiš videti srečo ljudi, ki imajo begunske izkušnje, vse posod boš srečala ekološke bombe, vse posod boš na nek način srečala ljudi na robu, družbe, ki so zaradi sistemskih sprememb v nek način zgubili možnost preživetja. In je seveda potem vprašanje, na kak način sploh s temi temami znotraj literature spet ravnati. Zato, ker vedno znova se mi zdi, je važno se spomniti, da govoriva o literaturi. In literaturi, ki vse po mojem, in to bi res rad poudaril, toliko se mi zdi v današnjem času toliko bolj pomembno. Literaturi, ki ni... odvisna od pritisko političnih prostorov, ekonomskih konstelacij, etc., ki ni na nek način služabnica, ampak literaturi, ki je laboratorij, literaturi, ki si drzne iti dlje od tega, kar na nek način duh časa narekuje. Ker duh časa je žal tak, da je ta krilatica avtonomnega polja umetnosti na nek način skoraj da cela zginila in je v bistvu kar velika večina recimo mašinerije, kulturne mašinerije promovira in na nek način so dela, ki podpirajo določene teze ali pa določene družbeno-politične pozicije. Ne, se pa zdi ključno to, Aleš, da v bistvu, če nihče ne bere literature, ne more biti niti laboratori. Ne? In v tem času, ki je tako razdrobljen, se nam dogaja ravno to, da se literatura mora promovirati tudi po takih poteh, kot je recimo Beletrina v živo, zdaj sem šla čist pod neki drugi usporednici, in potem, kar ti govoriš v zgodbi Narcis, ne, o človeku, ki pač svoj talent usmeri samo v to, da se razprodaja na družbenih omrežjih. Ne.
Kar nas očitno, tako pravijo nekateri, vizionari tudi, nas vse čaka. Da ne bomo brali knjige, bomo brali samo povzetke, ki jih bo nekdo povedal. Ne? Na Instagramu. Brali bomo, brali bomo predvsem to, kar bomo želeli brati. Na nek način je to po eni strani odrešitev, ne, ker imamo možnost dostopati do praktično vsega, še zmeraj, čeprav tudi tukaj se svet vedno bolj deli in z nekimi novimi geostrateškimi premiki vprašanje, ali bomo to možnost še v bodoče imeli. Boš zdaj lahko brala to, kar pišejo kitajski ali pa ruski avtori v bodoče, ali ne? Google Translate. To je pač en pogled, po drugi strani pa je ta naša želja ali pa volja, pripravljenost na nek način vedno znova postaviti v vlogo iskalca, pa kritičnega presojevalca, oslabljena z našim načinom življenja in s tem v bistvu kar, kar nam narekujejo v bistvu zakonitosti trga. Zakonitosti trga ti narekujejo namreč ravno obratno. Beri to, kar vsi, berejo vsi. Ne beri to, kar misliš ti, da bo tebe spremenilo. In tu se potem zelo jasno na nek način začrtajo te linije med mainstreamom in med, med umetnostjo. Zdaj govorimo verjetno bralcem, ki so bralci, ki berijo. Kako pa prepričati tiste, ki mogoče so potencialni bralci, ampak so še premladi in je njihovo vzgojo prevzel splet in nove tehnologije? Kako njih prepričati? Ne? Vse to v bistvu beletrina, ne? Na nek način dobro počne s vsemi svojimi portali, s poezijo. Nam. Ja. Se nenehno prilagajate tudi tržnim zakonitostim oziroma zeitgeistu. Se sama veš. Mislim tudi kot pisateljica. Nekje se je moral zgoditi neka točka iniciacije. Morajo biti nek trenutek, ko te je nekaj do te mere prevzelo, da si hotela še, pa hotela si iti naprej po te pote. No, kaj je bilo tvoje, prosim, kaj je bilo tvoje? Tisto se spomniš iniciacije? Ja, ne se teh iniciacijskih točk je več. Ena je sigurno bila branje pesmi Oktavija Paza v ptujski knjižnici. Jaz sem bila pa pri Lorki. Ti si bila pri Lorki, evo, sva pri poeziji. Ja, ne, ampak to so pač neki momenti, kjer se ti tam spostavi en tak koherenten in alternativen svet s takim nabojem energije in potencijalu, da enostavno temu hočeš slediti. In vsem, ki pač imajo, jaz se ne bojim za bravce, no, to pa je lepo slišati. Ki imajo to izkušnjo. Zdaj, vprašanje je seveda ljudje, ki sploh niso nikoli bili v priliki dobiti te izkušnje, čeprav. Mislim, za kogarkoli, ki je malo radoveden, tudi če reče, kak je dolgočasno brat knjige, če naleti na pravo knjigo, jaz mislim, da se mu to zgodi. No, kljub temu, da bi želel govoriti samo o literaturi, mene zanima vseeno konkretni vplivi. Ne? Mnogi od nas nismo bili v slamu, mnogi od nas nismo videli ljudi na smetiščih, ti si jih. Mnogi od nas nismo bili v Mehiki na tistih področjih in se nismo srečevali z ljudmi, ki so imeli tako pretresljive usode, kot pišeš tudi na kraju zapisano. Sploh ne morem izdel te zgodbe, ki so na nek način v tvoji knjigi. So. Pa me zanima, ali ne, si ti govoril s temi ljudmi in si jih pregnetil skozi neko s svojimi fantazmami, strahovi, bolečinami, samodestrukcijo, ki je na tej površini sicer ne vidim, je pa v tej knjigi zelo globoka. Ne? Ja, neke samodestruktivni nagoni obvladujejo večino tvojih protagonistov. Ali ne vem, če so samodestruktivni. Mislim, da je, gre bolj za neke vrste programe, tako rečem. Programe, ki so jih seveda zelo precizno v svojih mitih opisali stari Grki in ki jih pač mi na neki ravni varirano ponavljamo na vsakodnevnem nivoju. In seveda so ti programi večinoma tragični. Imajo nek tragičen konec. Žal. Ampak tako pač je. In Naprimer, naštej mi par programov. Ne? Jaz se zdaj mi pride najbolj čuden program, ne, ki sem ga zaznala. Program Prometeja, ki želi narediti vse, da bi resnica prišla na dan sveta.
Ampak je ta resnica potem tako grozljiva, da sam nima več moči za to življenje in za ta svet, v katerega je hotel na nek način razsvetliti s to svojo resnico. To ni meh medalja, Alič, ampak to je pač ta... Kot nek navdih ti je služil. Mislim, to je ta... Ne, to nikakor ni meh medalja, Alič, jaz ga ne poznam osebno, jaz ne vem, kdo in kakšen je on. To je ta lik v mojem tekstu, ki pa je seveda vse po konstelaciji inspiriran za zgodbo meh medalja, Alič. Ampak to je... Ne, to so važne, to so važne razlike, zato ker res ne gre za to, da bi nekje vzel neko življenjsko zgodbo in jo poskušal še enkrat literarizirati. To se mi zdi na nek način do te mere banalno, da res nezanimivo spod stališča literature. Seveda pa je logično, da se literatura hrani od človeških zgodb. In da nek način smo mi paraziti, sem hotel reči, z vampirji, ki srkamo in si seveda jemljamo to možnost, da sestavljamo potem delce iz teh različnih zgodb nekaj čist novega. Ampak tukaj ni zgolj poanta v to, kaj to novo je na koncu, ampak na kak način poteka proces selekcije teh delcev in potem konstrukcije v nekaj novega. In tukaj tudi nismo, bi temu rekel, predvidljive mašine, ki bi vedno znova izvajale isto operacijo, ampak vedno znova na nek način same sebe izumljamo. In to dela v bistvu literaturo tudi rezistentno proti pritiskom časa. Se pa veš, kdaj so že rekli, da bojo romani izumrli ali pa da bojo ljudje nehali brati pesnice ali pa... To so nek način nas, odkar pomnim, odkar vem zase, poslušam to zgodbo o smrti vsega, ampak vidim pa ogromno življenja okrog sebe. No, to je optimistično slišati za razliko od teh tvojih zgodb, ker me tudi zanima, če se zavedaš, kaj bodo sprožile, ne, v bralcu. Ne? V meni so recimo to noč sprožile precejšnje eksplozije. Ne? Tudi ne samo v primeru, če bi brala pretresljivo zgodbo, ne, nekega protagonista, ampak ker so, tako kot si rekel, zamešane iz arhetipskih plasti, iz teh plasti, iz poezije, z jezikom poezije in seveda tudi iz te krutosti, ne, naše realnosti, ki jo živimo, od beguncev do ljudi, ki živijo na smetišču, do ljudi, ki živijo v getih, mislim, zapori in tako naprej. Potem se mi zdi, da nas je zdaj pa sploh ne vem, kam sem se zgubila, ampak te razstrelijo, no? te nagovorijo neke zelo zamolčane dele v tebi, govorim kot bralka. Ne? Mogoče sem pisal Never End z neko prikrito željo, zelo visokoletečo željo, spreminjati svet. Uh-huh. V tem smislu, da sem upal, da bi ljudje, ki bi brali te zgodbe, ki so tam noter v vojni, teh 33 zgodb po vojni, pa mogoče toliko celoto, da bi vseeno premislil, kaj vojna je. Pa zakaj je boljše ne imeti vojne kot vojno. Tukaj ni nekega tega impulza spreminjanja. Tukaj je bil impulz bolj res znotraj zgodb slediti te imanentne logike teh mitov. Zdaj pa, naslov knjige Bogovi se nam smijo v bistvu vse zame postavlja to neko temeljno razmerje med človekom in tem, kar nas presega. Tam so neki bogovi, ki se nam posmehujejo, tam so neki bogovi, ki se nam privoščljivo smijijo. Ali pa se igrajo z nami, ne? Definitivno so ali pa še iz mesa in krvi, ali te bogovi. Ali pa ne hujše, bogovi, ki so popolnoma tiho. In ker mi spoveč ne vemo, ali so ali niso. In je to samo še ta nemi prostor, ki nas obdaja. In je seveda
to spoznanje, ki ni bilo nekaj, kar bi želel od začetka noter opisati, ampak ki je na koncu, ko se je knjiga sestavljala, prišlo, je lahko malo otesnjujoče. In razumem, mislim, razumem to tvoje občutje, če si imela pač te trenutke, ko te stisne pri srcu, ker moram reči, da je tudi zame samo pisanje te knjige bilo mestoma izjemno emocionalno naporno. Prometeja pisati je bilo izjemno emocionalno naporno. In verjetno, vprašanje spoh, če bi bil sposoben to napisati, če ne bi bilo pandemije in bi bil čisto v tej vati izolacije in bi me, mislim, in bi imel dovolj časa, potem tudi na nek način prit nazaj iz tega. Ker je, ker na neki ravni vseeno pisatelji tudi nekaj moramo za to dati. Čist faustovsko, moramo nekaj za to dati, da lahko nekaj napišemo. In, od kateri zgodbi si največ dal? Na različnih nivojih, veš. Ampak se mi zdi, kot rečeno, Prometej, Ikar, sta recimo dve zgodbe, ko je bilo, vse tako težko. Ampak hkrati je bila to edina pot. In potem to tako pišeš in si misliš, pa tega ne bo nikoli konec. Pa bo, vseeno potem pride in se na nek način zelo jasno se stavijo stvari. Ampak zdaj spet jaz imam, gledam na tiste, ki naju gledajo. Ne? Ti ne bodo nikoli vzeli te knjige v roke, ker zdaj govorimo, kako težka je. Ne, ne bi rekla, da je samo težka. Ne? Ampak vseeno bi si želela, da mi poveš malo več konkretnega konteksta, če je to sploh mogoče. Ko omenjaš Ikarja, si predstavljam, da so to, tam noter drobci vseh najbolj razčlovečenih človeških bitij, ki si jih začutil v svojem procesu, tudi v svojih potovanjih konkretnih in v svojih potovanjih abstraktnih. In da je recimo pri zgodbi, ki je nisva niti še omenila, Orfej, ne, da je pa tam ena konkretna zgodba moškega in ženske, varnostnika v naravoslovnem muzeju. Prepoznala sem tudi mogoče kakšno stopinjo tvojo s tvojim sinom v naravoslovni muzej, da si lahko opisal vse, da si bil verjetno v mnogih naravoslovnih muzejih po svetu. In hkrati neko euridiko, ki pa prihaja iz popolnoma drugega okolja. In me je najprej zmedlo to, da nisem mogla povezati ta dva človeka s tem okoljem, kjer smo, ker jih ne postaviš v noben konkreten prostor in čas. Lahko pa si, si zamišljamo, da je to Amerika, ne? Ali Mehika. To iritira, ja. Iritira, ja, v bistvu, mogoče iritira, moraš slovenskega bravca iritira, ker slovenski bralec na nek način, mi smo tako narejeni, če piše to Slovenci, verjetno tako predvidevamo, da se vse mora dogajati v Sloveniji. Ja, imaš podobo, imaš, kjer bi se lahko recimo, čist konkretno pri Narciso, ki je pač ta bloger, ki se mu zgodi, temu reko, medijski umor in potem vsi prekinejo lajkanje in prijateljstva na raznih socialnih omrežjih. Je tam navedena neka številka, koliko lajkov je on čez noč zgubi. In to smo potem z urednico, z Mojco Krajnski, zelo hvaležni, Jernejo Zajc, enako, zelo hvaležni, smo debatirali na veliko, a bi res, zdaj, a je dopustno napisati, da zgubi v eni noči pol milijona lajkov ali ne. Tudi jaz sem se to v tej noči, ker ko sem brala, spraševala. In a je to videla, možno? Je to. Ampak potem, če rečeš, če pa to ni Slovenija, je to popolnoma neka normalna cifra. Ampak zakaj bi ti pisal o nekomu, ki ni Slovenije? To te najprej zmoti, ne? Kako smo narejeni, kako imamo tudi mi neke programe? Mene to najprej zmoti. Ja, v tem smislu jaz sebe razumem kot evropskega avtorja, ne kot slovenskega. Se mi zdi, da seveda, ne vem, moja zadnja knjiga, ki sem jo napisal, je knjiga o Sloveniji, recimo. Navodila za uporabo, da Slovenija napisano v nemščini. Ampak to pomeni, katera je to? To je ena knjiga, ki je šla zdaj pred enim mesecem pri nemški založbi Piper. Ampak
knjiga, ker sem želel recimo tam pri tej knjigi imeti distanco. Se to pa spet ne dohaja. Do Slovenije. Recimo sem jo nalašč kot edino knjigo napisal v nemščini. Jaz seveda ostajam slovenski avtor, želim pisati naprej še vse svoje literarne tekste v slovenščini. In v tem smislu seveda, ampak na ravni zavesti, pa tem, ki mene zanimajo, pa ne vidim nobene potrebe, zakaj bi se omejeval zgolj na geografski teritorij Slovenije. To se mi zdi, zakaj? Ti tudi pišeš o Parizu, pišeš o Aleksandriji. No, ne, mislim ti o meni, jaz davno je od tega, ker sem jaz je... pisala, razen da dajem svoj glas drugim, tako da o meni se ne bova. No, ampak veva, o čem govoriva. Ja, ja. In se mi zdi, da in pač mi ne rabimo. Pokliče, ne? Ja, seveda, ko te nekaj pokliče in mi tudi smo vse te zgodbe. Te zaveste se mi zdi pri nas blazno primankuje. Na nek način kičasta, tudi toskrat institucionalno podprta provincializiranost z namenom potrebati ne vem kaj. Mi smo, mislim, po vseh zgodbah, ki so jih naši predniki živeli, mi smo prebivalci Evrope. In v tem smislu, mislim, da lahko zelo suvereno tudi pišemo o stvareh, ki jih poznamo, ki se ne dogajajo v Sloveniji. Jaz preden bova midva šla naprej ali nazaj v te nenavadne zgodbe, ker pač ne morem še držati tvoje knjige v roki, ker bo ravno kar šele izšla, ne? Ko bo pač ta pogovor zunaj, bo verjetno že na policah. Upamo. Ampak sem pa si vzela to, ki je mogoče po vseh knjigi reči, knjigi teles, včasih je januar sredi poletja, Berlinu, odpusti mi je bil preveč težek, tudi Never End mi je bil pretežka distopija, Ray Beren Huxleya mi je bolj znano to, kar se zdaj dogaja, ne? Krasni nori svet. Tako da, ta knjiga mi je pa tako pretresla, nenavadno, in me zanima, koliko so ti eksperimenti z določenimi substancami v pod vodstvom, bom rekla, šamana, ne, in v tradiciji starih šamanskih mojstrov Latinske Amerike. Koliko so ti uvidi pomagali, ne, pri tej poeziji, tako ali tako, ki se je napisana, ne, iz tega vzgiba pričevanja, ampak tudi pri tej novi knjigi, ki se mi zdi, da ima eno podobno, neko podobno, bom rekla, šamansko moč, da te raztrešči, raztelesi in da se moraš na nek način sestaviti na novo. Zdaj, jaz pri nobeni drugi knjigi nisem eksperimentiral z nobenimi substancami, razen pri tej, kjer se je na nek način ta knjiga zgodila. Ampak ko enkrat eksperimentiraš, se nekaj zgodi. Ne, se sama veš, vprašanje je, kako, vprašanje je, kako te dogodke integrirati v to, kar smo. Velik del tega ostane zavečno zaklenjen tam, kjer se dogajajo. In tudi ni, po mojem, tudi ni za preveč zdaj eksotizirati. Jemal je tobako in potem je pisal, ne vem, neke pesme. To se mi zdi na nek način malo prepoceni. Je pa res, da seveda se več sproži nas lahko, nam, v nas lahko sproži zadeve marsikaj, ne. Doskrat... Kakšne barve je ta knjiga, recimo? Kakšne barve je ta knjiga? Prva asociacija. Mislim, da rumena. Uh-huh. Mislim, da je rumena, ampak obdajajo nek temen obstret, ampak od sredine pa gre neko zelo močno rumenilo. Kaj pa, če bi sem mogoče se tako odprl in prebral en vers? Lepo te prosim. Lahko. Po občutku, to mi je najlepše. Ker, Vesna, to lahko izdam. To je tvoj šamanističen trik, da potem v nepričakovanih trenutkih, ko se kakšna družba ljudi, ki so povezane, izbere, vedno vzameš od nekot neko knjigo, ki te ravno prevzela, in odpreš in vsem bereš in vse začaraš. In kdaj takrat, se je to zgodilo? Ti imaš v bistvu zelo pogosto ta princip, ki se mi zdi blazno lep. Pred časom je ravno tudi nekdo pripovedoval, da so v njihovi hiši doma imeli vedno par knjig
na mizi pesniških knjig in so si potem člani družine vedno znova samo jih odprli pa brali med sabo. No, to je brez, brez nekih komentarjev. In si mislil, koliko je to enostavno in koliko je lepo. Za nek moment presenečenja, skupnega informiranja, posvetitve na nek način upeljati kot nek lep mali ritual. Ja bom pa mi zvomela ritual. Aha. Nič. Milost. No, torej milost. In to je vse, kar bo vas. To je vse, kar je na tej strani. Pa čudovita ilustracija Dušana Fišerja. Evo, milost. Milost. Tudi tukaj si na začaru. Mene namreč, mislim, začaral, ker ti v bistvu, Aleš Tegar, ne, v bistvu, mislim, da te še nikomor ni uspelo zares poznati, razen verjetno tvojem najbližjim. Ne moremo te uvrstiti. Si, kot sem že prej večkrat omenila, neko, na prva stvar pri tebi, ki pomisliš, je popolnost. Ne. To se kaže tudi v tisti zgodbi, recimo, ker nihče ne bi mogel s tako perfekcijo opisati pogled pianista, ne, ki stremi k popolnosti, ne, kot je tale v tej knjigi z naslovom Meduza, ne, zgodba Meduza. Tako da ta popolnost, ki pa se v tvoji literaturi, poeziji, ne, ampak v literaturi, se pa obrača v čist neko drugo, neko brezno najtemnejših človeških strasti. In zato mene vedno preseneča, ko berem tvojo literaturo od Odpusti do Never Enda in tudi zgodba Bogovi se nam smejijo, kjer me res pretrese ta res grozljiva paleta vseh mogočih človeških, najbolj tudi zavrženih dejanj, stanj, norosti, izkoreninjenosti, ne znam sploh razložiti. Pri Dragu Jančarju recimo me pretresejo opisi mučenja, ne? Kako globoko gre in pravi tudi sam, da pri teh opisih zelo trpi. Tukaj pa tudi mučenje, pretepi. Mislim, zelo me presenečaš, ne? Ker ne bi nikoli prepisala, da se sploh spustiš to, kakšen je ta gon. Ne? Popolnost je na ta način sploh nikoli ni bilo in ni. Ja, in je, to so ti, mislim, komplimenti. To so ti povedali. Komplimenti, ja. Še nisem rekla, da je popolnost nekaj, na kar bi morali nasprotno. Bolj je mogoče neka napačna sled. Se mi zdi, da se tu vračamo na začetek najnega pogovora. Čemorkoli sledimo v tem, kar počnemo, kar pišemo, če delamo to na prav način, ne vemo, kam gremo. In tam nas čakajo lahko zelo pretresljive in zelo mučne stvari. Tega ne počnemo zato, da bi mučili bralce. In bralce tudi razume. In tega ne bere zato, da bi bil mučen, ampak da bi nek način podoživel ali pa so ustvaril neko svojo pot, ki bi šla, recimo, jaz razumem branje bolj res kot nek skupen akt. Akt ne zgolj avtorja, ki narekuje partituro, ampak dejansko nekaj, kar nastaja zgolj v trenutku branja. In tudi svet, kot ga mi doživljamo ali pa kot ga vidimo, ko beremo neko knjigo, je zgolj naš svet. Ni ta svet samo do neke mere lahko delimo s kom drugim. Zato je tudi, temo rekel, vsaka oblika literarne kritike subjektivna. Ne? Če je potem to padec obrezno, pa če so to grozodejstva, ali pa če so ne vem kake lepe reči, erotika, karkoli, je to nekaj, kar nas na nek način konstituira, ampak hkrati ne vemo, da tam je in to srečamo. In ker to prvo srečanje je lahko tako močno nabito z neko jezikovno, emocionalno energijo. Je to ta blazna napetost, ki jo vedno imamo pri kvalitetni literaturi. In se mi zdi, za sproščanje te energije dejansko gre. In tu na nek način ni bližnjice. To ne moreš zmanipulirati. Lahko napišeš še tako
grozljive, grozljiva grozodejstva jih opišeš, pa ne bo imelo tega učinka. Po drugi strani pa nekdo, ki mogoče niti o samih ozadjih ne ve res toliko on detalj, je sposoben dejansko tam zmotivirati te naslage energije, ki so skrite kot premog, jih odkopati in naenkrat so tukaj in je ta ogen, ki ga ne moramo pogasiti. In je to nekaj prelepega, čeprav je lahko zelo tragično ali pa zelo boleče. Ja, zdaj pa res je to že skoraj šamanski monolog, ne? Ampak lep, ja. Vse veš, kaj hočem. Jaz se ob tebi zdaj počutim, kot da hočem jaz, ki sem popolnoma odzemljeno bitje, prizemljiti te lepe stvari, da bi bile bolj konkretne, da bi jih lahko pospravili v predal. Ne, jaz imam razmetane predale. Ne rabimo jih. Si predstavljam, da ljudje bi želeli nekaj pospraviti v predal, nekaj iz vsega tega zluščiti. Se, mi smo, mogoče, lahko, smo prisiljeni pospravljati nenehno naše življenje, se eno veliko pospravljanje na različnih nivojih, se ne gre za to, ampak če želimo res kvalitetno pospravljati, moramo kvalitetno razmetati. In umetnost je tle za to, da pošteno premeče naš ustroj sveta. In to moč, vedno znova sem bil fasciniran, kako, a veš, imaš po eni strani, veš, greš od Ovida, pa potem srednje, veš, pisatelje, pa potem prideš, Montaigne bereš, ali na koncu prideš, ne vem, do ljudi, kot so Ransmayer, ali pa ljudi, ki so izjemne nove potencijale iz nekih, ja, vsem nam znanih, na vide znanih zgodb potegnem. In vidiš, do katere mere je ta metamorfozična moč upisana v te zgodbe. In to me mogoče tudi privedlo do tega, da napišem to knjigo. No. Ta metamorfozičnost. Da spreobrneš in na novo rodiš in mite in hkrati vse te zgodbe, ki si jih doživel in slišal, če te prav razumem. Da, če ne govoriva samo da izkoristim, ja. Da mitov ne moramo po mojem na novo rojevati na ta način, ampak da izkoristim to blazno moč nekih pradavnih mitov in programov. In programov, uh-huh. Mentalnih programov, da se nekaj zgodi zdaj tukaj. Uh-huh. Torej ne v nekem času preteklosti, ampak res zdaj tukaj. Vse zgodbe se dogajajo zdaj tukaj. In nek način je to edino, kar nam ostane zdaj in tukaj. Ker s tem moramo ravnati in to moramo spreminjati. Ampak rabimo, temo reko, neke res kvalitetne upore, da bi s tem ravnali. In miti so pač ena od teh upor. Tako si lepo povedal, dragi Aleš. Draga Vesna, zelo, zelo ti hvala tudi za tvojo pripravljenost. Vedno znova se srečujeva to. V kakšnih prilikah. Ja, sej sem tako se še srečujeva. Enkrat na 10 let se še srečujeva. Mi je res vedno v veliko zadovoljstvo. Hvala lepa, da ne postaneva preveč patetična, ker ne morem povabiti k knjigi Bogovi se nam smejijo, lahko pa res priporočim tudi Pričevanje. To pa res. To je pa nekaj prečudovitega. Hvala lepa. Hvala lepa. Beletrina, v živo.